Dobro večer, dragi gledalci in drage gledalke. Danes je ponedeljek in gledate oddajo o pretres možganov, zdrobljen nos, krvava lica, zvita noga, zlomljena roka. Vse to so besedi, ki opisujejo mojega današnjega gosta, ki je slovenski rokoborec Miran Fabijan. Dobro večer, Miran. Hvala lepa, ker ste prišel v mojo oddajo. Zelo sem vesela, počaščena sem. Kako ste? Ja, jaz sem super. Dobro večer tebi in vsem gledalcem, ki mi nas danes gledajo. Dajte mi povedati, Miran, s čim se ukvarjate? Jaz bi prav prosil, če bi se lahko tikala. Se sva oba mlada, simpatična, tako da ne vidim potrebe, da bi si zdaj govorili vi. Bo meni lažje, vredno zdi tebi, če bi bila na ti. Vredno na ti, izmenjeno. Zdaj povem še nekaj vprašanja. S čim se ukvarjaš, Miran? Ma jaz sem, bom rekel, profesionalni K1 borec. To pomeni, da se borim v eni zvrsti kickboksinga. To je moje delo, to je moje življenje. Potem me ljudje poznajo in mislim, da sem prišel tudi, da bi se pohovorila o mojem športu. Točno tako. Povej mi prosim, K1, kaj to točno pomeni? Ma tu je ena vrsta dvobojevanja, ena vrsta borilnega športa. In sicer gre za borilni šport, ki se odvija na nogah, odvija se v ringah, borimo se 3 runde po 3 minute. Po pravilih, ki so malo drugačno navadnega kickboksinga, zato ima K1 in sicer v navadnem kickboksingu niso dovoljeni udarci po nogah, niso dovoljeni kolena, pri nas so dovoljeni kolena, pri nas so dovoljeni udarci po nogah. Borba se lahko zaključi na točke ali pa predčasno z nokautom, kar pomeni, da si nasprotnika onesposobil in ne more več nadaljevati dvoboja. To lahko, da ga boriš na zavest ali pa ga tako poškoduješ, da pač ne more več hoditi ali pa zaradi neke druge poškodbe predati dvoboj. In kako dolgo se že ukvarjate s tem? Ukvarjaš? Ja, ukvarjam. Jaz sem to začel trenirati, ker sem bil 19 let star. Sem že dosti pozno, jaz se borim proti fantom, ki to delajo od 10. leta. Tako da bom rekel, da mi je šla karjera kar hitro gor. Sem pri 23. že zmagal eno titolo tle v Sloveniji. Takrat je bila ena organizacija UFC. Sem takrat zmagal to titolo, takrat sem na to znan, bom rekel, in se začel boriti tudi po večjih organizacijah, ker sem kar na nizu dosti uspehov. Sem postal 3-krat evropski prvak. 27. junija se v Trstu borim za svetovnega prvaka, da naredim piko na i moji lepi karieri in upamo, da bom letos poleti osvojil to titulo, ki je že res veliko, veliko časa, ima veliko željo potem, da bi osvojil. Ok, da gremo lepo po vrsti, sedaj ne bomo menjala, da boš naredil piko na i, ampak dajmo, kako si začel sploh s tem? Majn moj prijatelj me je vabil, jaz sem treniral nogometku, vsi klinci, ki smo igrali nogomet, nismo bili ni več klinci, ampak smo bili skoraj že člani, bomo rekel mladinci. Igrali smo nogomet, tam tretja liga, primorska liga, amatersko, prijateljsko, poigraš nogomet, gre s prijatelji nekaj spit in je šel vikend mimo. Ne? Tako smo zabivali čas na tistih treningah, neč resnega, ampak smo se zabavali. Nekaj je moj prijatelj začel trenirati tajski boks in me je skozi vabil, pejdi provat. Enkrat sem popustil, sem šel poskusiti in sem se zaljubil v ta šport in na prvem treningu sem vedel, da bom jaz temu športu dal dušo. Ne? Sicer nisem pričakoval, da bom tako uspešen, ker sem bil že star, da bi to začel, ampak potem se kar začeli borbe, sem imel rad, bil sem nepopustljiv, nasprotniki me niso mogli zrušiti, sem kar zmagal te dvoboje in danes sem tukaj, kjer sem. No, bom rekel, vse v kopje prišel, vse se je zgodilo po nekem naključju, nepričakovano in bom rekel, z nekega hobija, veselja, z neke strasti se je tu razvilo v nek poklic, v bistvu me tudi izdefiniralo k osebu. No. Kdaj misliš končati? Si rekel prej, da boš naredil lepo piko na i. Kaj to pomeni? Ma ne, da mislim, boš kmalo zaključil s tem? Bom rekel, ta svetovni naslov je bila pika na i moji karieri. To bi bilo, za kar se borc bori. Ko bom tu osvojil, bom rekel, bom osvojil vse, kar se da v tem športu. No. Kar lahko si v tem športu, si lahko evropski prvak, si lahko svetovni prvak, si lahko državni prvak. Jaz evropski državni sem bil, zdaj manjka še ta svetovni prvak. Ne mislim, pa ne razmišljam še o koncu karije. Dokler bom konkurenčen najboljšim fajterjem na svetu, dokler se bom lahko boril tako, kot sem se boril zdaj v soboto, ker sem premagal vrhunskega fajterja z Banja Luke, do takrat bom ustrajal v tem športu in navduševal sebe in publiko. Uhum. Koliko zmag? Statistika je taka, da imam, mislim, da imam 61 borb, od tega mislim, da imam 40 zmag, 13 porazov in 7 neodločnih rezultatov. Neodločni rezultati so več ali manj bili v Italiji na začetku kariere, ker če nisi na kotero nasprotnika, so ti pač sodniki italijanski dali remi, ker si slovenski borec.
Ampak dobro, tu te tudi nekaj naredi, da pač provaš zaključiti borbo, da rataš bolj neizprosen, da rataš bolj nepopustljiv. Tako da je za vsaka stvar imel svoje dobro. In kako na te vpliva poraz? Bo rekel, poraz vedno te... Meni je dal še dodatno motivacijo vedno. Ne? Po vsakem porazi nekaj spremeniš, nekaj začneš razmišljati, z neko stvarjo nisi zadovoljen, nekaj spremeniš in poskušaš ratati boljši. In to tudi definira človeka kot borca. Ne? Po porazu lahko vržeš puško v koruzo, se ležeš na kauču in rečeš, ne bom več. Ne? Ali pa se spraviš v telovarnico in začneš še malo bolj delati na sebi, bolj delati na teh napakah, začneš razmišljati, kako bi lahko delo, na kaj bi lahko naredil, da teh porazov ne bi več prihajalo. In jaz se najdem v tem, no? Jaz se najdem v tem, da me vsak poraz sem prišel po vsakem slabem obdobju, bom rekel, sem imel lani, sem imel 4 zaporedne poraze, smo že vsi odpisali, zdaj imam 5 zmag v 5 fajtah. Sem se vrnil kar na visok nivo in jaz mislim, da sem trenutno v zelo dobri formi in da sem trenutno zelo močan, zaradi tega, ker vem, kaj sem lani delal na robe in tega letos ne bom ponovil. Tako, torej, ja, iz napak se učimo, res je. Povej mi o svojih treningih. Kako pogosto treniraš? Ma, treniram, bom rekel, do zdaj sem treniral 2-krat na dan. Sem delal po 11 treningov na teden, ampak sem v bistvu lani videl, da bi mogoče, ker sem neko staro, za športnika 30 let sem očakal, sedaj imam 30 let in mi mogoče 2 treninga na dan ne ustrezata več. In sem bil dosti pretreniran, bil sem dosti preutrujen. Prenaporno se pravi. Leta. Ja. Leta, ne vem, pokaj... ne vem, če leta, ajde. Tako bom rekel, prenaporno je bilo vse skupaj. Sem treniral, ko nisem bil v formi, sem mislil, da premalo treniral, sem še bolj trenirati. Ampak bilo je pa naravno nasprotno, se pravi, ko greš enkrat v overtraining, rečemo, ne, ti trening več ne pomaga. Zdaj sem pa začel trenirati enkrat na dan, niti ne toliko naporno, ampak pametno trenirati. In sem videl kar nekaj napredek in na kondiciji, na eksplozivnosti, na moči, tako da sem trenutno 5-6 treningov na teden, od tega 4 teži. Mislim, da je zame, za moje telo trenutno ustreza ta način treninga. In kako izgleda tvoj trening? Če mi ga lahko malo opišeš? Ja, tako, da zjutro, če grem na lahki tek, zdaj, ker trenam po enkrat na dan in potem naredim dolg stretching, popovdne se pa odpravim v telovadnico, naredimo par rund kolebnice, par rund ogrevanja, poleg gremo s trenerjem, delamo ena na ena, ne vem, ali mi drži fokusarja, ali mi drži makivar, da lahko... Makivarje, fokusarje, to ja. Gledalci žal ne vemo, kaj to ja, pomeni. To so take blazine, ki lahko ti... To so pripomočki. Ja, ki lahko ti udarjaš v njih. Ne? Tudi pač trener simulira dvobo, da ti na polno udarjaš, on te udarja nazaj. In potem na konci treninga je ponavadi sparing, ki se s prijatelji dobimo in se damo čelade, rokavice in se gremo malo pretepati. A ni to malo mazohistično? Ma ne, tu... Tukaj se enkrat navadaš te bolečine, teh udarcev, tu mislim, jaz brez tega ne bom mogel niti po karieri. Jaz vedno se tako smejemo s prijatelji, se pogovarjamo, ko bomo končal kariero, se bomo sigurno lih tako dobili 3-krat na teden, si dali rokavice gor in se malo pretepali. Bomo rekli, to je kontroliran sparing, te ne iščeš na kautu, tle paziš, da se ne poškoduješ. Tle samo je neka lažja simulacija borbe, ker ne prije do močnih udarcev, ker ne prije do poškodb. Sicer kontakt je, ampak ni močen kontakt, tako da bomo rekli, da je ena lepa, taka lepa, zdrava zabava. Zdrava zabava, ne vem če. Kolikokrat si bil poškodovan, zasledila sem po medijah, da kar dosti krat. Ma rekel tako, zdaj do 26 leta nisem vedel, kaj je to poškodba. Tudi če sem poškodovan, ni panike. Ampak po 26-27 letu se je pa začela, ne vem, imam probleme s hernijo, imam kar dosti problemov s poškodbami, ampak jih kar dobro nekako jih sproti poskušam sanirati, tako da mi nekako na kariero ne vplivajo. Zdaj, če je kakšna poškodbica majhna, mene to novi razgled njih tako na fajt. In kaj zate majhna poškodbica? Ne vem, majhna poškodbica, zdaj sem imel sem tumor, imam tukaj nek tumor benigen. Že ne vem, kako cajta, nimam časa odstraniti zred fajta, pole imam roku, imam večkrat tukaj poškodovano od udarcev, herniju imam, z hernijo zvratam, me kar oviranost. Edina ta poškodba, da bo nekaj, da me ovira z hernija na vratu, drugo je vse tako. Gre in pride. Zanimivo. Zelo ja, v tem športi pač moraš biti malo odporen na bolečino, oziroma mora biti želja do borbe večja, da se jokaš o poškodbah. Tako, vsi borci imamo poškodbe. Problem je samo v tem, da ti tu poškodbo premagaš, jo potisaš v nek drugi plan, ali jočeš in si tam na kauči končan. Mislim, koliko v naši možgani lahko naredijo, premahajo lahko vsu bolečino, če je želja ta prava in motivna. Torej misliš, da za tako vrsto športa je treba biti rojen ali lahko se naučiš prenašati to bolečino? Ne, mislim, gledajte, ti se lahko naučiš udarjati,
ti se lahko naučiš imeti kondicijo, ti se lahko naučiš biti najboljši, raztegen nogo, dvigniti high kick, bla, bla, bla. Ne moreš se naučiti dobiti udarca v glavo. Zato je si rojen ali ne. Ni problem dati. V tem športu vsak zna dati. Te, če se mi te nastaviš, da idete moj slamo, meni ne bo problema. Ti čem tako reči, ti povem tako. Ni problema zdaj udarjati človeka. Problem je dobiti udarc in se narediti, kot da ni nič. Ali pa dobiti udarc in da res ni nič. Ne? Vse to je ta umetnost tega športa. Eat to fight in pričakava, da ne boš tepen, je isto, kot da bi šel pod tuš in pričakoval, da ne boš mokr. V vsakem fajtu si tepen. Edino moraš dati več, ko dobiš. Miran, kako se pa naučiš prenašati to bolečino? Ma ne vem, jaz... Ne vem, tu je bilo že toliko let nazaj, sploh nisem nikoli mislil na bolečino. Ko prije bolečina, ne vem, ko dobiš low kick, jaz sem razmišljal, au, boli. Razmišljaš, ok, zdaj dal točku, zdaj dal ta low kick. Če jih bo dal še pet, ne bom mogel stopiti na nogo, je treba začne blokirati, moram zamenjati gard. Razmišljaš, tako začne v klikeri mozak delati, kako ne smeš več dobiti tam low kickov, ker veš, en low kick boš prinesel, pet low kickov boš prinesel, deset low kickov ne boš mogel več stopiti na nogo in boš zgubil fight. Zdaj, da ne boš mogel stopiti zaradi bolečine, tega ne razmišljaš. Razmišljaš samo, kako ne smeš več dobiti tam low kickov, da te ono ne sposobi in da boš ti lahko dal. In to je vsa umetnost tega športa. Dati in manj dobiti. Dati in manj dobiti. Kje vse si se boril? Uf, boril sem se res po celem svetu, bom rekel. Na Tajskem, v Slovaškem, a posod, bom rekel, po vseh evropskih državah. Bom rekel, najbolj priljubljena destinacija mi je Hala Tivoli. Res najbolj priljubljena destinacija mi je najljubša država, po kateri se zove pa Rusija. Zaradi tega, ker Rusi sprejemajo tu ta šport na drugačen način kot Evropejci. Tam pride mama, oče, majhni, veliki, ploskajo, navivajo za vse borce. Je res neko posebno doživetje in tudi, ne vem, Rusija mi je bila daleč najlepše prizorišče, kjer sem se boril. Prosto sedaj sem malo zasledila, ko si rekel, Rusi spremamo, v bistvu hotel si, da padeš to skupino spremamo, kaj ti vem, da imaš ženo, čudovito ženo, ki prihaja tudi iz tam. Ja, mislim, v bistvu ona je iz Ukrajine. Imam srečo, da je iz mesta, kjer prihaja tudi zelo dober boksar, Evgenij Hirtov, ker je bil svetovni prvak, mislim, amaterski leta 2011. Sem imel tudi šanso z njim trenirati. Mi rekel, vedno, ko gremo v Ukrajino parkrat na leto, V katero mesto? Krivorog. In vedno, ko gremo tja, bom rekel, treniram tam v tistem mestu, kjer je vrhunski kickboks klub. In je vrhunski boks klub. Tako da bom rekel, da imam tudi s te pogleda srečo, da kad grem na dopust, grem v neko okolje, kjer je ta šport vrhunsko dobro razvit in tudi tam zelo napredujem. Rekel, tam sem tudi spoznal določene fajtere, ki se zdaj borijo po evropskih organizacijah, kjer sem jim pomagal. In moram reči, da se z Ukrajincami in se z Rusami zelo dobro sodelujem, ker poznam tudi njihov jezik. Mi je tudi to veliko pomoč. Torej govoriš ukrajinsko? Ja, v rusko. Ne, rusko. Ukrajinsko sicer ne. Rusko. Razumem ukrajinsko na pol, ampak rusko mi gre pa kar dobro, kar tekoče govorim po rusko. Moji gledalci ne vedo, govorim tudi rusko jaz. O, lepo. Ne bo vas sedaj po rusko. Ne, ker bi moj slovo, bi bilo zelo malo ljudi, ki bi Nikto to zelo. Nikto ni pa imel tvače. Ladno. Torej gremo naprej. Miran, kaj pa žena? Kako žena gleda na te stvari? Ali podpira? Ma ja, cela družina mu podpira. Cela družina stoji za mano. Bom rekel, kaj imam jaz fajt le v Sloveniji, to je nek družinski dogodek pri nas. Tudi, ko imam druge fajt, cela družina trpi z mano. Ko se pripravljam, ne hodimo ven jaz, zaradi tega, ker jaz imam dietu. Tata ve, da je tata utrujen, tata hodi zgodaj spati tudi ob petkih, sobotah, ne gledamo filmov skupaj zvečer do 11, ampak grem prej spati, ker ob 10 sem v postli. In otroci pa grejo z mano na borbe, ne vem, mali sin je bil na njih petih fajtah, velik sin je bil verjetno na 15 borbah. Torej dva otroka imaš. Ja, zdaj je bil z mano v slačilnici do zadnjega, ko je trener zavezava rokavice gor, ker sem hotel, da občutil napetost, ki je pred borbo, ne, ker je tak poseben, bom rekel, tak adrenalin se dviga, strah, pričakovanje, ne veš, kaj bo, veš, da te čaka nasprotnik v nasprotni slačilnici, ki se isto pripravlja kot ti, ker ti je pripravljeno odkidati glavo. Sem pač hodil, da sem doživi tu napeto, z mano, potem šel z mano lepo v ring, bil je cel fight v kotu. Mi je všeč, da tudi sam vidi, ne, koliko se je treba žrtvavati za neke uspehe. In predvsem je bilo všeč lani, ker sem mu lahko pokazal, sem imel to priložnost, ker sem imel poraze, sem mu lahko pokazal, da v življenju niso samo zmage, da so tudi porazi. In da tata, ko je zgubaval, je šel v telovadnico in tu te poraze pretvoril v zmage in se je vrnil še močnejši. In v bistvu je tukaj, kar hočem navajati tudi moje otroke, da se
da so nepopustljivi, da če nekaj ne gre danes v redu, da treba ustrajati, da treba iti naprej, bo šlo jutri po jutrišnjem. Tako da ja, družina me podpira, družina stoji ob meni in si ne morem predstavljati, kako je bilo, da, ne bi, da jih ne bi imel zraven sebe. Zelo lepo si to povedal. Torej, si dober oče, meniš, da si? Ma tu bojo usodili moji otroci, kakšen oče sem. Jaz zase se hvaliti sam sebe je neumnost. Ne. Jaz kot oče imam samo eno željo in sicer, da bi moji otroci rekli, kako rečem jaz. Sicer jaz pred 30-ih hočem biti tako oče, kot sem imel očeta. Če bojo moji otroci hoteli biti taki do svojih otrok, kot sem jaz do njih, pomeni, da sem uspel v svojem poslu. Moj oče je v svojem poslu uspel. Zdaj je na meni, da ta, da bom rekel, da... Želiš, da si vzornik svojim otrokom? Ja, ne želim biti, želim biti vzornik, ampak jim pustiti svojo pot. Da je mali trenera nogomet, ne? Mali trenera nogomet je... Ga niti približno ne provam spraviti v telovanicu, da bi treniral boks. Kaj bo ta mlajši sin delal, bo njegova izbira. Hočem jim biti v bistvu vzornik, ampak da bi si sami izbirali, da bi sami si izbrali mene kot vzornika. Da bi sami rekli, jaz hočem biti tako oče, kot je bil moj oče. Ker tu reče enkrat tvoj sin, poveš, da si uspel v življenju. Ali si dober mož? To vas te mali prašati mojo ženo, veste, ko je to, enkrat si dober mož, enkrat nisi dober mož. Jaz se trudim biti dober mož, se trudim biti razumevajoč. Zdaj, kdaj je zelo težko živeti z mano, no? Lahko rečem, da imam dobro ženo, no? To lahko rečem. Torej, ona je razumevajoča, glede na to, kakor si prej povedal, da prej moraš iti spat, da moraš jesti to. Ona te popolnoma razume. Ona mi kuha, posebej zame, bom rekel. Ona skrbi, da imam skozi vodu. Ona je res gospodinja, lejte, si lahko samo želiš tako ženo. In glede kuhanja, in glede vsega. Lejte, za otroke, ki so fajti, ki so te naporni treningi, jaz bom rekel, skoraj ne vidim otrok. No, tistih 5-6 tednov je vse na moji ženi, vozi v šolu, hode iskat šolo. Jaz samo treniram in počivam doma. Tako da tu dam kapu dol in povem vedno in povem vsem, da glede tega imam pa res neverjetno srečo. Torej, meniš, da je dobra žena, morda tudi zaradi tega, ker ne prihaja od tukaj, iz Ukrajine, to kakšna razlika? Kaj ti meniš? Ne, jaz mislim, da to ni. To je pač način vzgoje, način, kako vidiš svoja moža, način, kako mož dela s tabo. Zdaj, če si ti nek idiot pijan, vsak večer priješ pijan domov, ne možeš pričakavati, da boš imel dobre žene, ker ne more biti dobra žena. Mislim, da dobiš tisto, kar daješ. In zdaj, ali je Slovenka, ali je Ukrajinka, ali je Makedonka, ali je Afričanka. Jaz mislim, da ženska je povsod ista. Imaš take ženske, imaš dobre ženske. Po moje, tudi ko rekel, ni slabih žensk in slabih moškov, so samo slabi pari. Se pravi, če prava ženska dobi pravega moška, bo v redu. Če se par ne dobi v redu, se pač ne dobi v redu in tle poči. Ne? Zdaj razlabljati o tem, kako in kaj po nacionalnostih tle ni neke razlike. Ok, torej nacionalnost ni ovira zate. Daj mi še povedati doma, kaj ti ona kuha? Torej, kakšna je tvoja prehrana? Kaj moraš jesti, glede na to, da imaš tako naporno? Ma, kadar sem v treningah, mi kuha tako hrano, ki mi reče, mi rihta prehrano. Se pravi, dosti hidratov, malo maščob, beljakovinsko. Kako zgleda tvoj zajtrk, pa tvoje kosilo, pa večerja? Moj zajtrk, bom rekel, tako so vseni kosmiči, zmešani z bananu, z riževim mlekam. Vmes imam neko proteinsko malco, pol imam kosilo, bom rekel, dosti zelenjave, malo mesa, beljakovinskega, riž. Imam spet neko malco pred treningom, da se napohnem s hidratami, kakšno sadje, kakšne tak majhen lahek obrok. In potem pol večerja imam spet neko malo beljakovinskega mesa in kakšno solato. Vmes imam še določene prehranske dodatke, športne prehranske dodatke. Ko pa ni borb. Takrat se imam pa lepo. Takrat pa ješ? Takrat pa jem, bom rekel, pretežno rusko hrano, ukrajinsko hrano. Kakšna je to ruska, ukrajinska hrana? Ja, sicer jaz mislim, da ti to dobro veš, ampak daj da rečem, tu je boršt, je neka jeca z rdečo peso, kuhano, vrhunsko polj. Imam zelo rad šašlik, tu so ukrajinski ražniči. Imamo, ne vem, ona reče markovka, tu je nek markovka? Narezan korenček. Narezan korenček, razno razne solate, piščancu, pečici, po sadjam na filan. Pilmeni, vareniki. Ja, vse to imamo. Salate. Ja, vse to. To je res kuharca, lejte, kuharca je vrhunska. Se pravi, če je re ljubezensko želodec, bomo mi dva imela 100 oblicico. Boste zavedno skupaj. Miran, kaj pa ti kuhaš, ti? Ne. Ne. Ne znaš ali nočeš? Ne, ali... bom rekel, ni mi treba.
Lejte, pošteno rečem, ne bom se delal z definga. Znam, jaz znam neke malenkosti skuhati, ampak odkar sem, pač zdaj smo koliko, nekoliko let smo že skupaj z mojo ženo, sem pripravil par obrokov. Zaradi tega, ker moja žena uživa v kuhanju, ima rada kuhanje, tako da prepustim jaz z veseljem to njej. Ona porihta, da na mizu, jaz pomagam lahko pospraviti, pomagam narediti mizo, ampak kuhanja se pa ne tikam. Tudi noče, če ona kuha, mora biti ona za štedilnikom, ne pusti mene zraven, niti ker jaz tako bi kaj pokušal, bi kaj pojedel in to se ne dopade, tako da jaz sem ponavadi v nekem drugem prostoru. Ona skuha, pokliče, pojemo lepo, se imamo lepo in gremo pohajati. Kakšna je pa tvoja vloga doma? Moja vloga doma, kadar ni treningov, je tudi, da vozim otroke v šolo. Gremo skupaj na trening z njimi. Samo oče, normalno se kaj naredi okoli hiše, te moška dela in drugače, ne vem, kažel, v telovadnici, jaz sem več ramen v telovadnici. No. Rekl, doma, dom ima žena bolj na čez. Tako rekel. Se pravi, žena preživlja veliko časa sama? Ma ne. Zaradi tega imam pa tako srečo, da sem na treningu 3 urce, 2 urci in potem sem doma. Ne. Potem doma, ko smo skušen doma, smo skupaj, pohajamo, ne vem, gremo kam ven, se imamo lepo, ne. Tudi, ker so treningi, smo še zmeri dosti skupaj, zato ja, ker moj delovni dan traja 2-3 ure, sicer sem dobil še neko službo v enem kazinoju tam v Gorici, tako da bom malo manj, ampak če ne, sem pa večinoma bil doma in z družino, tako da. To sem ravno kar hotela vprašati, poleg tega, da treniraš in imaš tekme, kaj je tvoj poklic? Ko sem treniral 2krat na dan, sem delal samo to. Ampak zdaj, ko sem začel trenirati samo enkrat na dan, imam pa preveč prostega časa in sem dobil službo v kazinoju v Hitu in sicer kot šofer, si imam dosti prilagodljiv urnik, grejo mi dosti na roko z borbo, tako da sem z veseljem opravljam tudi delo za njih. V bistvu voziš te dobre goste, jih hodiš iskati in jih voziš v kazino, pač kazino poskrbi za to, da se te gosti res samo zabavajo, da ne razmišljajo, kako se bi pršli, da ne razmišljajo, da ne smejo popiti, da ne smejo nekaj spiti, da pač razmišljajo samo o tem, kako se bojo zabavali, mi gremo ikrat, jih pripeljamo in to je ta moja vloga, no. Sem kot šofer avtomobila. Si zadovoljen? Ja, uživam. Imam rad, zelo rad imam vožnjo, tudi, ne vem, jaz grem na dopust v Ukrajino, gremo vedno z avtom. Zaradi tega, ker 2000 km naredimo tam, pa smo en mesec lahko vozimo po Ukrajini. Če greš z letalom, si tam na te taksije, si tam s temi taksijami, se skozi loviš, nič nimaš, te pa samo užgeš in se voziš, tako da jaz imam zelo rad vožnjo z avtom. Se pravi, tvoj šport ni tako donosen, zato moraš imeti ja, še drug poklic. Rekli, da ja, bomo rekli, da je tako, se da preživeti, ne? Se da živeti, no ni, da si boš pa naredil neko asistenco, da boš pa zdaj pustil vse skupaj, zdaj bom pa bogat, zaradi tega, ker sem fajter. Se da živeti, se da preživeti, se pa ne da zdaj, da boš pa naredil to do konca življenja, da si boš naredil nek prihodek. Se ne da samo zaradi tega, ker smo v Sloveniji, ker v tujini mogoče... Ma ne, zdaj, ker se borim bolj v tujini. Enostavno šport ni tako cenjen, sponzori niso pripravljeni vlagati toliko veliko denarja v šport, da bi lahko bili mi, ki smo dobri, tako dobro plačeni, da ne bi bilo treba razmišljati o drugih stvarih. Če se bo tukaj spremenilo težko, bomo videli, stvari so vsako leto malo boljše, bomo videli, kaj bo to čez 10 let. Jaz mislim, da si naš šport zasluži malo večjo medijsko pozornost, malo večje vlagatelje, zaradi tega, ker nas kar spremljajo ljudje, tako da bomo videli, kam nas bo prihodnost pripeljala. Ali kaj veš, koliko vas je takih v Sloveniji, ki se ukvarjajo s tem športom? Ma, bom rekel, da profesionalni borci zdaj trenutno, sva bila do zdaj 2, jaz ni samo 5, jaz zdaj trenutno jaz sem zaradi družine in zaradi ma, pač ker enostavno imam tudi čas, sem začel delati, samo 5 je pa zdaj še edini, ki prav samo to profesionalno dela. Drugi so, tako bomo rekli, pol profesionalci, ne. Imamo še vrhunske fajtere, Denisa Čorčipa, Franci Grajš, ki je zelo mlad končal karijero, ker je bil verjetno tudi najboljši fajter vseh časov slovenski. Tako da, dosti velikih talentov vzame lih to, da se s tem športom ne morejo preživljati. In može biti res uporen, zaradi tega, ker lejte, ne narediš si toliko denarja, da bi lahko razkošno živel, ampak vlagati pa moš v ta šport, ogromno energije. Zato se dosti ljudi odloči, ne vem, po nekaj cajtu vide, ja, tu pa ni tako lahko, ne, tiste lučke, do tistih lučk, kjer je Fabian, Petje in te fantje, pa ni tako lahko prideti, ne, in tudi, ko si enkrat po tistimi lučkami, ni tu, ne vem kako, wow, vsi bi radi bili zvezde, ne, vsi bi radi bili borci, ampak pa videl, koliko odrekanja, koliko haranja, zato da si borec, se pa pri večina, ne pridel, pri večina ljudeh ustavi.
In koliko poškodb, zagotovo tudi ja, zaradi veste, tega? Poškodbi, v vrhunskem športu so poškodbe. Bom rekel, v kaj na športu ni več poškodb v nogometu. Resnica, ne? Tudi če se še tako neumno sliši. So poškodbe, so udarci, ampak da bi bili neke teže poškodbe, jih ni toliko. Jaz sem mogoče malo bolj nagnjen k temu. Če pogledam enega moga prijatelja Petjeta, samo Petje nima ene resne poškodbe še do zdaj. Pa je vrhunski fajter, ki ima jih tako, kot je 60 borb. Imaš take tipe tresa in druge tipe tresa. Enve smo bolj nagnjeni k poškodbam, drugi niso. Torej, veliko odrekanje. Ti je žal, da si se odločil za ta šport? Ne more biti žal. Jaz imam tu stvar preveč rad. Jaz bom rekel, v tem športu uživam. Jaz grem z veseljem na trening, se tam družim s prijateljami in bom rekel, če ne bi bilo tega športa, se ne bi navadil italijanskega jezika, se ne bi navadil ruskega, ne bi znal hrvaškega. Ne bi imel žene, ja, ukrajinke, verjetno. Angleškega ne bi znal tako dobro, ko znam. Ta šport, v bistvu, zaradi tega športa obvladam danes 5 jezikov. Tu bom upam v prihodnosti enkrat nekje unovču. Ne. Če ne drugega, to dobro, kamorkoli grem, lahko govorim. Zdaj se spomnim, sem šel iskat avto v Nemčijo, meni je bilo grozno, prijem na benzinsko črpalko. In jaz sem navajen govoriti, kamer grem, me razumejo. Do zdaj ni država, da me ne bi razumela, če grem, ali angleško, italijansko, ali rusko, jem ve znajo govoriti. In pridem na benzinsko črpalko tam nekje v Nemčiji in nisem mogel reči, da bi kupil polnilca, ker niso razumeli oni nobenega jezika, kot samo nemško. On rekel, da tu me kar, mi kar ni bilo nič jasno, potem sem šel na drugo, sem dobil enega, ki govoril angleško, sem kupil. Nisem mogel razložiti tipu, kako ne mi prodati nam eno stvar, ki je imel zlat za sabo. Potem nisem zgubil energije, sem šel kar naprej. Torej, Miran, če bi imel možnost, ne bi nič spremenil v svojem življenju? Ne. Pri 30 letah ne bi nič spremenil. Sem zelo zadovoljen s stvarmi, ko so potekale. Vedno, ko sem se imel za odločiti med eno in drugo stvar, mislim, da sem se odločil za pravilno. Imel sem v življenju, bom rekel, nekih 3-4 fundamentalne te odločitve, ki jih in sem se vedno odločil za pravilno. Ko se je pol v prihodnosti izkazala, da je tako prav, tako da glede tega sem res zadovoljen, nič ne obžalujem. Vse, kar sem dal, vse kar sem naredil narobe, me je izučilo. Vse, kar sem naredil prav, sem pa poznal, da sem naredil prav. Tako da bom rekel, da do zdaj moram potrkati, ne gre tako naprej. Torej, vse, kar se zgodi z razlogom. Ja, to je definitivno. Jaz tu verjamem. Verjamem, da vse, kar rata z namenom. Če zgubiš danes, si zgubil zato, ker je bilo tako prav in ker bo drugo. In potem ti moraš narediti. Ti moraš dokazati, da si izgubil z razlogom. Ti lahko pustiš, vržeš puško v koruzu in je konec. Lahko pa se pobereš in zmagaš pol par fajtov in si še nadgradil svojo kariero s tem. Ne? Če bi imel možnost iti v tujino, bi odšel? In kam? Sem bil dosti po tujini, sem bil na Nizozemskem, sem bil, ko sem rekel, v Ukrajini, sem bil v Rusiji, tu na treningah po več tednu, sem bil na Tajskem več kot 3 mesece. Če govorimo o preselitvi, kam bi se Nikamo. Preselil? Ne, tudi v Ukrajino, ne? Ne, z mojega branika. Če bi bilo zdaj, lejte, za posel, če bi bilo posel, zdaj meni ne bi bilo problem se preseliti za posel, ampak da bi pa zdaj šel nekam, ker v Sloveniji ni lepo, tu govorijo ljudje, ker niso bliže druge. Mi imamo tukaj Disneyland. Jaz lahko Slovenija je Disneyland, lejte, če greste v neko tujo državo, nikjer vam ne bo, nikjer ne bo tako lepo kot tle. Jaz vidim, neki se pritožujejo na cestah, nad cestami. Jaz ne vem, kjera država ima boljše ceste kot Slovenci. Pol neki se pridržil nad zdravstvom, neki se pridržil tam. Jaz sem videl, da mora reči, boljše in slabše. Boljše ni toliko boljše, no slabše je pa dosti slabše. Da dam eno anekdoto, smo nam je mali zbolel v Ukrajini. Tu je vse, koliko je lepa država, koliko je lepo tam, no če si zdrav in če nimaš denarja, če si bolan in če nimaš denarja, je ena država, kjer je katastrofa živa. Ne? Ej, če imaš denar, ni problema, ampak v Sloveniji jaz mislim, da če ti zboliš, ni važno, koliko si bogat, te bojo lepo pokrpali. Se pravim, bil sem v vseh državah, v nekaterih je malo boljše, no v zelo dosti državah je dosti slabše. Tako da jaz se z moje Slovenije... Prisegaš na Slovenijo. Jaz moje Slovenije ne zamenjam za nič. Kaj pa žena? Jaz mislim, da koliko, je zadovoljna tukaj? Ja, jaz mislim, da koliko smo se pogovarjali, je zelo zadovoljna, da je tle. Ima rada način življenja. Normalno pogreša svoje ljudi v Ukrajini, ampak gremo vsaj 3-4 na leto po teden, 2, po en mesec dol, tako da tudi tu. Tle tudi jaz skrbim, da imajo moji otroci stike s svojimi ukrajinskimi korenikami. Ne bi rad videl, da bi pač moj otrok pri 20 letah ne znal ukrajinskega jezika, ali pa da ne bi poznal svojih sorodnikov dol, tako da jaz kar mislim, da
trikrat, štirikrat na leto, po nekaj cajta moramo iti dol, ne, da, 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 se, da, da to svojo identiteto poveže tudi z ukrajinsko državo, ker to je on, on je mama in tata, tata je Slovenc, mama je Ukrajinka, se pravi, mora biti on oboje, zdaj, jaz sem dolžen, da mu to dam, no. Torej, lepo opisuješ, kak oče si, kako imaš rad svojo družino, ampak po medijih sem zasledila, da si v boju zelo agresiven. Ja, ja, ja. Imam Kako je to? Klik. Doma takšen? Imam ta klik, jaz imam ta klik. Sem nepopustljiv, bom rekel. Sem, ko se začne fajt, je konec, ni. Nasprotnik je tam, jaz bi mu rad odkinil glavo. Gledala sem meni, nekaj posnetkov, gledala sem. Ja. In videla sem, da je res, da ja, zelo si... Tu moraš imeti ta klik, ne. V nekje v privatnem življenju bi to bilo, da moraš nagrajeno se zdi zaporno kaznijo, prvič malo krajšo, pol do daljšo. V ringu pa moraš biti to, v vsakem športu moraš biti agresiven. V vsakem športu moraš biti agresiven. Brez agresivnosti ni športnika. Če igraš tenis, moraš biti agresivno na žogcu. Če igraš golf, moraš biti agresivno, si moraš želeti zmaga. No, tle imaš agresiv, ki jo moraš skoristiti udarc. Tle ni nasilje. Zaradi tega, ker nasilje, jaz bom rekel tako, nasilen človek hoče z nasiljem nekaj dosežiti. Tekmovalen človek hoče pa zmagati. Mi smo tekmovalci, ki hočemo zmagati. Seveda, nam pomeni zmagati tako, da razbijemo nasprotnika. Ampak je razlika med tekmovalnostjo, ko imamo mi, in nasiljem. Zaradi tega, ker se, ko sem rekel, z nasiljem hočeš ti nekaj dosežiti. Spravo, jaz na tebe zdaj smokljem, moraš vprašati neko vprašanje. Ne? Ali pa... Miran, že drugič si omenil, da bi me, ne, vati, čem da bi me udaril. Ne, vati, ne vem, ali je to dobro. Primer, dam en primer. Nasilen človek te bo udaril, zato kaj hoče nekaj dosežiti. Spravo, jaz te smoknem, hočem, da ne nekaj vprašaš, sem nasilen. Ne? Ali pa zdaj ti rečem, zdaj pa ti mene udari na vsu moč v glavo, da vidimo, jaz stavim tle 10 evrov, da ne padem. Ne? To je pa že tekmovanje, to pa ni nasilje. Me razumeš? Jaz bom vedno rekel, vse so gledalce, sem lahko zdaj zgledal neumno. Ne? Ampak jaz bom rekel vedno, mi smo tekmovalci, mi tekmujemo. Mi se tepemo iz tekmovalnosti. Barabe na cesti so pa nasilneži, ki se z pretepanjem hočejo dosežiti neke stvari, ki drugače jim ne uspe. To pa je nesprejemljivo in... Torej, hočeš povedati, da ti jasno ločiš, kje je nasilstvo, ja, in kje je tisto, ja, kar moraš biti jaz v tem nasilja, športu? Jaz se nasilja ne poslužujem, jaz sem na easy tip play. Če mi prideš, če mi bo prišel kakšen tle, ne vem kaj, se bom umaknil, se bom prav malo umakniti. Če ne bo šlo, pač škoda za njega, ampak bom naredil vse, da ne prije do tega. Ne? Zato, ker nisem nasilen človek, sem skuliran, umirjen in tudi v ringu, nasilnost v ringu ne moreš biti nasilen, v ringu moreš biti skuliran, moreš biti preračunljiv, moreš biti prebrisan. Samo moraš dati več, ko dobiš. Če se postavi luknja, da končaš nasprot, ga moraš končati. Miran, veliko sem prebrala o tebi in to, kar zdaj govoriš, slišala sem malo drugačne zgodbe, da tudi zunaj se te ljudje dobesedno bojijo. Ma ne. Ne. Ne, to ni mogoče. Nisem nikoli imel problemov na cesti, bom rekel. Nikoli nisem nekih neumnosti delal. Verjetno se ne boji kdo, ne vem, ko grem mogoče kam ven zažurat, nimam nikoli nobenih problemov, mogoče zaradi nekega straha do ljudi, ampak da bi pa se jaz nekaj nasilno obnašal do bilo koga, jaz mislim, da to ne pride v poštev. Dragi gledalci, dajmo pogledati, kako nasilno se obnaša naš Miran, kadar gre na svoj boj. Professional record of 39 wins, including 15 knockouts. Guys, you're fighting K1. Thank you.
Torej, dragi gledalci, sedaj smo pogledali posnetek, kjer se bojuje naš Miran. Miran, ali obstaja kakšen sistem za to, ko greš v boj z nekom? Uporabljaš tudi kakšno teorijo ali tukaj možgani se popolnoma odklopijo in dela telo? Ma, tu mislim, da razmišljaš, da si me hotela vprašati, kako se mentalno pripravimo na fight. Tako recimo. Mentalna priprava, jaz imam nek ritual, bom rekli. Meni trener, jaz v nedeljo pred borbo, spravo grem vedno v cirku. Če je petek fight, če je sobota fight, grem vedno nedeljo pred, grem v cirku, grem k sveti maši. To je neka stvar, ki jo prakticiram skozi celo karijero že. In pred fajtom, bom rekel, imam monkol, to je taka stvar, ki mi je trener da na glavo. In ko bi dati so stvar na glavo, tle imam rožni venc. Na te stvari in se pač damo samo, se pokleknem, se pomolim Bohu, zmolim oče naš. Ga zaprosim, ne varva, ne maščite, ne mi to delo, ki sem dal, da mi to delo, ki sem dal v treningu, pelje s tem delom, ne me pelje varno v ring. In ko tu rečem, naredim klik, klik, klik in ratam, bom rekel, ratam zvir. Takrat grem ven slačilnice in samo se skoncentriram samo na nasprotnika in vidim samo nasprotnika, kako nesposobiti nasprotnika, kako udariti nasprotnika. Takrat sklopim vse in dokaj ni fajta konc, me pač, meno ben ne tika, ker sem v svojem svetu. No. Sicer trener mi je dal navodile vse, ampak takrat sem jaz v svojem svetu. Skoncentriram samo na to, kako uničiti nasprotnika. In kako ga uničiš? Ali si že uničil nekoga, dobesedno tako, da so bile poškodbe zares hude? Ma ne, se ne. V tem športu je tako, da ne vem, zadeneš v brado, pade v nezavest, mogoče poškoduješ nogo, rata hematom, ne moreš mišico stržeš, ali pa niti ne stržeš, poškoduješ mišico, da bi se spomnil, kakšno rebro lahko poče. Ma tudi meni, ne samo njemu, ne? On isto hoče narediti meni. In to je pač taka tekma. Dosti ljudi tega ne razume, dosti ljudje mi je to všeč. Jaz rečem vedno tako, če vam ni všeč, ne gledajte. Noben, če vam je všeč, pejte in podprite nas. Obsojati nekaj, ki niste nikoli probali, ki ne veste, zakaj se gre. To je neka najbolj neumna stvar, ki jo je tudi človeštvo se spolno. Obsojati stvar, ki jo mogoče ne razumeš, ki ti mogoče ni všeč, ki mogoče ti tega ne bi nikoli delal. To je bedarija. Se pravi, če ti ni všeč, imaš ta kliker rdeč na televiziji, pritisneš, televizija se ugasne in ne gledaš. Če ti je všeč, povečaš malo zvok in uživaš. Samo te dve izbiri imaš. Torej, dragi gledalci, upam, da uživate tudi vi. Sedaj je čas za reklame. Pozdravljeni nazaj v studio, gledate oddajo o danes je moj gost Miran Fabijan, torej slovenski Rocky. To sem te želela vprašati, zakaj imaš tak vzdevek? Ja, ta vzdevek se ful po naključju pršil, jaz sem bil zmeraj Miran Fabijan, nisem imel nobenega vzdevka. In pole je ena organizacija, ki je bila prej v Sloveniji, organizirala turnir najboljših, mislim, 80 kilašov turnir v Sloveniji. In takrat sem bil jaz nepoznan fantič, ki trenira par let, pač pri na ta turnir ko številka. Bodo bo batine v prvem krogu in gredemo. Za prvi krog sem si izbral Sandija Borojeviča, ki je bil favorit turnirja. In sem šel v ring, tu smo imeli povratni dvoboj, prvi dvoboj sem zgubil, ker sem bil še začetnik. No, to sem imel željo neverjetno. Pridem, ga premagam, gremo v drugi krog, ker je bil izkušenejši, spet izkušenejši fighter Matej Bregar. Tudi njega sem premagal in pridem v finale z borcem, ki je bil absolutni favorit turnirja, veljajo za takrat najboljšega fajtera v Sloveniji, Rožleja Zbinšek. Moja pot do finala je bila 3-6 težkih rund, se pravi, 2 težka dvoboja, sem bil že fajn poškodovan iz teh dvobojev. Njegova pot do finala je bila prvi dvoboj zmagal v parih sekundah, nokautiral nasprotnika, drugi dvoboj mu je odpadl zaradi tega, ker se je potencialni nasprotnik poškodoval v prvem fajtu in je prišel v naš dvoboj svež. Vsi so pričakovali, da bom jaz to klonil po prvi rundi, tudi jaz nisem pričakoval zmage. No, ko je končala prva runda, ki sem jo zgubil, sem rekel, pridem v kot in rečem, fantje, tle bi se dalo nekaj narediti, rečem trenerjam. Trener reče, ok, Miran, najde, te pumpajo, gremo. V drugi rundi ga vržem v knockdown, se pravi, dobim več točk. V tretji rundi ga spet vržem v knockdown, sodniki dajo na začudenje cele dvorane ekstra rundu, ki bi jaz mogel zmagati dvoboj. V ekstra rundi začnem delati kolena in 20 sekund do konca izmučen mu dam desni kroše in on pade tako čez štrike v nezavesti. Pride moj trener, pride gor, me dvigne v naročje in jaz dam to sliko in zakričim od sreče. In če pogledam se, ta slika je ista kot ta
v Rokiju, ki se ta Adriana dere. Ne? In takrat smo iz reda nepopustljivosti, iz reda želja dali novinarji v slovenski Roki. Takrat je tudi prvič, da je ta šport prišel na, bom rekel, v mainstream medije. Moja slika je bila po vseh medijah. Vsi mediji so me klicali. Takrat sem se to razpoznaven in sem pol ta brezkompromisni način borbe vzdrževal naprej in ta slovenski Roki se me je primil in bom rekel, da me zdaj cel svet pozna pod slovenski Roki vzdevkam. In ja, ta turnir mi je tudi odprl pol vrata v ta profesionalizem, mi je odprl vrata, da sem bolj pobliže spoznal ta svet vrhunskega športa, sem dobil trenerja, sem vse zrihtil, tako da sem prišel na nek visok nivo in moram reči, da sem s tem turnirjem sem prebil led, ki je še danes prebit in ki ga še danes orjem to ledino. In katera je bil najboljši boj zate do sedaj? Zame, bom rekel, najbolj uspešen, tako nekako. Ma, dosti sem imel res dobrih dvobojev, zdaj, da bi kakšnega izpostavil, se bom potrudil, bom rekel, da sem mogoče od vseh dvobojev najboljši boj naredil lih se z izkodenem veseljem. In sicer tu je bil prvi dvoboj po nokautu, ki me je nokautiral Rusa Aleksandra Curenko. Kje je bilo to? V Ljubljani, v Tivolju. To je bilo leta 2012. Po šestih mesecah se vrnem v tu dvorano in imam težkega nasprotnika skodrana veselja. Naredila sta najboljšo borbo v takratni organizaciji, bila je prevršena za najboljšo borbo v takratni organizaciji. Jaz sem ga nokautiral v četrti rundi spet, se zdi udarcam na telo. In bom rekel, da bi verjetno to še danes moja največja zmaga v karieri, ki upam, da jo letos premagam, da bo letos, da se lahko pohvalil še s kakšno drugo veliko zmago. Sicer jih je bilo nekaj, ampak ta je bila največja. Zdaj pa čakamo, da prije še ena večja. Kaj imaš še letos na seznamu, če ni skrivnost? Ni skrivnost. Letos sem sedaj v soboto, v petek 17. aprila sem premagal Denisa Marjanovića, ki je zelo visoko kotiral v organizaciji FFC. To je hrvaška organizacija, ki zdaj postaje najmočnejših organizacij v Evropi, ali pa je že postala kar najmočnejša. Tako da tle so mi zdaj organizatorji rekli, da sem oddaljen še dve zmagi odi šanse za prvaka. Tako da mislim letos te dve zmagi in drugo leto napast naslov prvaka FFC-a. Imam pa 27. junija, bo v Trstu Slovenija proti ostalemu svetu, organizirajo, kjer se bom boril v glavni borbi večera za naslov svetovnega prvaka po verziji MTA. Torej v Trstu. Da. Ali lahko podeliš kakšnemu mojemu gledalcu karto morda? Lejte, dali bomo nagradno vprašanje in zmagovalec nagradne vprašanje bo dobil dve vstopnici za event v Trstu. Dragi gledalci, ste slišali, objavila bom to na Facebookovo stran, od oddaje o, pišite mi tudi na e-mail, kateri je spodaj na vašem ekranu in to je to. Hvala, Miran. Hvala tebi. Povej mi še, kakšne cilje imaš na splošno. Ja, cilji so vezani na to. Ne? Cilji so samo vezani. Na to, Miran. Športni cilji so vezani na osvojitev naslova svetovnega prvaka in bom rekel, nekje daleč se mi nasmiha ta FFC naslov, ker bi če še dvakrat zmagam, če se bom boril na tak način, ko sem se boril zdaj, mislim, da nisem daleč od tega in če bi tudi dosegel, bi rekel, bi bila ena to ena lepa krona na mojo karjeru. Že zdaj mislim, da ko izrečeš kaj ena v Sloveniji, je prva asociacija na to Miran Fabjan, ki mislim, da sem naredil daleč največ borb, da sem daleč največ časa izpostavljen v tem športi, ampak želja je bila, da bi še v svetu tu jim je postalo nekaj. No, se že, mislim, ljudje me poznajo, ampak bi rad s tem naslovom bi si nek legacy za večno ustvaril in bom rekel, v tako kariero, ko imam, bi bilo škoda, da tega ne bi dosegel. Kaj pa življenjski cilje? Življenjski cilji so še kakšnega majhnega otročka, poveča družino, če bo žena za. In v bistvu pripeljate moje fante do ratev možje. No. To je to. Ali se vidiš, da bi bil kdaj trener? Tu še razmišljamo, tu bomo videli, kam te življenje, kako te življenje pripelje. Verjetno, da bom v tem športu ostal celo življenje, zato ker v tem športu sem res dober, mislim, da ga tudi dobro razumem, da se spoznam na ta šport, mi je bilo škoda, da bi to vse zavrgal. V kakšni vlogi bom tu jaz naprej delal v tem športu, še ne vem, ampak da zdaj moram biti osredotočen na kariero, ko se bo kariera končala, bomo razmišljali, kako in kaj naprej. Kdaj se pa bo končala tvoja kariera? Koliko let tu, še misliš? Tu je vse odvisno. Koliko pa je spremenljivo let, glede na fizično pripravljenost in tako naprej? Fantje imajo 40 let, ko se borijo. Uh-huh. Tako da jaz bom rekel tako, vse je odvisno od forme, od motivacije,
od tega, koliko bom uspešen. Zdaj, nabirati poškodbe, če ni uspehov, je skoraj malo brez veze. Je treba prvo gledati na zdravje in potem vse ostalo. Če mi bo zdravje služilo, bo karjera še nekaj cajta trajala. Če bom imel probleme z zdravjem, bom kar hitro zaključil. Tako da bom rekel, že sam ne vem, kjer je dvoba bi lahko bil te zadnji. Mogoče to, dokler bo telo dalo, bomo še naprej. Ali kdaj nastane strah? Tak strah, da bi želel odnehati, ko prideš ne, v garderobo? Ne. Nikoli? Ne. Ni, samo zavestno naprej? Ni umika. Ni umika. Ko si enkrat v garderobi, samo čakaš, kdaj te spustijo se zdaj, povodca, da lahko narediš svoje delo. Ko si enkrat v garderobi, je ta feeling, ki veš, da je tam nasprotnik v sosednji garderobi isti, ki veš, ki si ga gledal, si študiral, ki veš točno, kako se bo premaknil, kam bo umaknil nogo, kjer je udarci ga, to ni umika, kje. Ker si v garderobi, je taki feeling, ki ga ne moreš doživati nikjer drugje. Ko greš gor na ring, publika, folk, tam te čaka nasprotnik v ringi, ali pa ga čakaš ti, da pride on, pride sodnik, te pokliče zraven, se gledaš tako na blizu, sodnik govori, pravila spremljaš na tretje, te da narazen. Pozdrav, tak, in konec. In konec, ker pozdravaš, še enkrat je konec. Si samo še ti in on. Nikoli nisi pomislil na to, da bi odnehal? Ne, nikoli. Tudi, ker sem ležal na tleh, ker nisem čutil telesa, sem vse naredil za to, da bi ustal. Kljub poškodbam, kljub vsemu? Ja, nikoli. Ni umika. Jaz ne vem, kako se temu sploh lahko reče. To je strast, temu se reče strast, ljubezen. No je tvoja dela. Če ti nekaj obožuješ, če ti v neki stvari uživaš, ti ni težko. Če ti uživaš v svojem delu, ti ko mi čakaš, da boš ono delo, in če imaš 38 vročine, ne boš doma, če ti ne moreš videti svojega dela, če tebi ni mar za tvoje delo, boš ko mi čakal, da zakažeš, da boš lahko šel v zdravniki po bolovanje. Sezi strasti, z ljubezni ratavil velike stvari, s prisile, sezi nemotiviranosti, ne bo nikoli nič. Ali imaš strast in ali uživaš v katerih še drugih stvarih, razen športa? Ne govorimo sedaj o športu. Rekel, imaš kakšne druge hobije? Bom rekel, nimam. To je moj hobi, to je moja ljubezen. Da bi zdaj imel strast do nekih stvari, imam strast do nogometa, imam strast do AC Milana. Ja, obožujem AC Milan, nogometni klub. Grem na stadion, peljem moje fante na stadion, obožujem gledati tamalega, ko igra nogomet. Imam strast do nogometa, imam. To mi je meni šport številka ena. Jaz, ko vidim moj Milan igrati, to se ne premaknuti. Tudi, če so zdaj slabi, ampak jaz res uživam v tem športu. No, bo rekel, nogomet imam rad. Živiš samo za šport, uživaš tudi v športu. Kaj pa, če bo obratno, da tvoj otrok bo kakšen zdravnik, recimo? To sem rekel, super, ne bomo imeli, ne bomo čakali vrst. bo zrihtal vsem vrst, da bomo vsi zdravi. Ne, kot otci bojo kar bojo hoteli. Moj tata meni ni zbral športa. Moj tata meni ni zbral nobene stvari, moj tata mi je dal. Me je spustil s povodca in je rekel, zbiri, kaj hočeš biti. In lejte, mi je uspelo v redu, tako bom jaz s mojimi fantami. Daš jim neke smernice, ko se je treba v življenju obnašati, pol pa morajo sami izbrati kam in kako. Nekateri celo pravijo, da agresivnost in taka odločitev za take vrste športa prihaja iz otroštva. Morda so kakšne travme. Ali si ti doživel kaj takega, da je to vplivalo na to, za kar si se odločil sedaj? Jaz sem imel travme. Jaz pa rekel, če sem razbil šipom, sem pol dobil šamarčino tatu. Me je tata skloftal. Če sem naredil neumnost, sem bil tepan. Ko vsi v takratnem času, zdaj se časi spreminjajo. Ne? Zdaj smo malo drugačne osveščeni o tem, da pač ni treba. Samo takrat jaz se spomnim, ne vem, starši so ti delali po 12 ur na dan domov. V mesto je klicali šole, da sem delal neumnosti. Kaj so hodili? Zapraši domov sem do dva šamarčina, pa ni spati. Ne vem, če je bila to travma. Jaz tega ne vidim kot travma, jaz to vidim kot neka trda vzgoja, ker mi je izoblikovala karakter. Ne bi povezavo športa, izbiro do športa, agresije. Ker agresija, ko sem prej rekel, agresija mora biti. Če ti nisi agresiven v športu, nisi nikjer poletel, ne vem, vrhunski nogometaši so agresivni, vrhunski tenisači, vrhunski košarkaši, vsi so tu agresivna oseba. Samo agresijo treba usmeriti v neko pozitivno stvar. Ne možeš biti ti agresiven, če ti žena ne skuha kosila. Ne? Si pa lahko agresiven, če ti nogometaš zdriblja, gre mimo tebe, tečeš za njim in uprožiš za dbalo. Ta agresija je pozitivna, ona je negativna. Jaz sem v svojo agresiju, mislim, da usmeril zelo pozitiven šport. Na to si tudi ponosen. Seveda, veste, ponosen. Jaz sem ponosen na to, kar delam. Zdaj, mogoče
ne vem, mogoče enim se zdi neumno, enim se zdi super, meni se zdi super, to je važno. Kaj se zdi drugim, to sploh ni pomembno. Tudi bom vedno moje otroke učil. Če se tebi zdi neka stvar dobra, če se tebi zdi neka stvar v redu, ne glej, kaj misle sosed, ne glej, kaj misle tvoj prijatelj. Če tebi ok, mora biti vsem ok. Ti smo, ker ni ok, obrnem se pedi naprej. Vedno zbiraj to. Počuti se ti v redu in če se ti počutiš v redu in da ne škodiš nobenemu drugemu, delaš pravo stvar. Ali se ti zdi, da si dosegel vse v svojem življenju, razen tega, da se daj v prihodnosti nameravaš osvojiti? Ma ne, se nikoli ne dosežeš vsega. Se če enkrat dosežeš vsega, pa se obeseš. Potem te tu naredijo samomorilci, mislijo, da so dosegli vse, se mi zdi, ali pa ne vem. Zdaj, da bi dosegel vse, noben ne doseže vsega. Sem dosegel svoj maksimum. Tu je vprašanje, če sem dosegel svoj maksimum. In ker se ozrem nazaj, sem pomirjen zaradi tega, ker mislim, da sem dosegel svoj maksimum. Mislim, da sem vedno dal vse od sebe, da sem se za vsako stvar potrudil maksimalno, da sem vedno treniral maksimalno. Nikoli sem rekel vse, da sem pa ne da trenirati, pa sem potem prišel slabo pripravljen na dvoboj in zgubo. Vedno sem dal svoj maksimum. In ko daš ti enkrat svoj maksimum, tudi če to ni dovolj, si pomirjen sam sabo, ker veš, da več ne bi mogel narediti. In jaz sebe vidim kot človeka, ki dam vedno svoj maksimum. Torej in za zaključek, Miran, me zanima, oziroma, kaj bi ti svetoval mladim na področju tega športa, s katerim se ti ukvarjaš? Kaj bi svetoval mojim, bom rekel, naslednikam, kaj bi na tem mladim fantam, ki tu delajo? Ne bojo nepopustljivi, ne poslušajo trenerja, ne poslušajo tudi svoje telo in predvsem, da ne se ne bojijo neuspeha. Predvsem ne se ne bojijo neuspeha, zaradi tega, ker strah pred neuspehom ti onemogoči uspeh, ker če se bojiš ti spopaditi z kvalitetnim nasprotnikom, ker se bojiš, da boš od njega zgubil, ga ne boš mogel nikoli premagati. In moram reči, da strah pred neuspehom je ena stvar, ki je v tem športu možeš zbrisati iz podzavesti in ker ne smeš imeti. In če to premagaš, bo so ti vsa vrata odprta. Hvala lepa, premagali smo s tem, da si prišel v moj studio, zelo sem vesela, hvala ti še enkrat. Želim ti v naslednjem tvojem dvoboju uspeh, hvala, ker si tudi omogočil enemu izmed mojih gledalcev, da pride na to tvojo tekmo boj, kako se že tem reče. Hvala lepa za vse. Hvala tebi za povabilo, pozdrav bi vse gledalce te oddaje in upam, da se ob naslednjih uspehah mogoče še kdaj uloviva. Upam, da se vidimo tako. Dragi gledalci, hvala lepa, ker ste bili nocoj zopet z mano na Arena TV, gledali ste oddajo in z vami sem bila jaz, Olga Burlačenko. Adio!